Spoštovano delovno predsedstvo, oba Janeza, vsaj trije Janezi smo zdaj na odru, vodstvo Nove Slovenije, dragi krščanski demokrati, dragi prijatelji. Ker sem tudi sam Dravograjčan, si dovolim tudi izreči dobrodošlico, upam, da se dobro počutite v mojem domačem kraju in vam želim še lep delovni preostanek dneva. Vodenje Združenja delavcev sem prevzel nekje v začetku letošnjega leta in bo zdaj počasi 9 mesecev, kar ga vodim, tako da sklepam, da bom počasi dozorel kot predsednik. Saj veste, da tudi otrok v materinem telesu nekako raste in se krepi 9 mesecev, preden pogleda na svet. Združenje delavcev želi biti neke vrste think tank ali pa svetovalno telo Nove Slovenije, poslanske skupine, organov Nove Slovenije, za področje delavskih politik. Zanima nas vse od dostojnega plačila za pošteno delo do zaposlitvenih možnosti vseh generacij, do izobraževalnega sistema, ter ne nazadnje do usklajevanja poklicnega in družinskega življenja. Pri tem imamo tesne povezave tudi na evropskem nivoju, in sicer z Evropskim centrom za delavska vprašanja in z Evropskim združenjem krščansko-demokratskih delavcev. Ter na drugi strani s civilno družbo v Republiki Sloveniji. Skupaj smo že izvedli pred kratkim zelo uspešen seminar na temo strukturnih sprememb na trgu dela na Otočcu, in sicer s sofinanciranjem Evropske unije. Združenje delavcev zanima socialna politika. Pa ne socialna demagogija, ki jo slišimo od socialistov in marksistov vsakodnevno. Ure in ure bi se pogovarjali in prekladali par evrov drobiž iz enega v žepa v drugi žep, dvigovali minimalno plačo za 1 evro, na drugi strani socialne transfere višali za 1,5 evra, mogoče za 2 evra, to prikazujejo kot velik uspeh svoje socialne politike. Minimalna plača in socialni transferi niso in ne smejo biti naša perspektiva. Nova Slovenija ima dejanske, konkretne predloge rešitev za sklop delavskih in socialnih politik. Upam, tu si lahko izprašamo vest, da vsi dobro poznamo predloge Nove Slovenije za nižje davke in nižje prispevke. Tudi sam kot predsednik Združenja delavcev sodelujem pri strokovnem oblikovanju teh rešitev. Naša dolžnost je, dragi prijatelji, da te predloge poznamo, le tako jih bomo lahko predstavili čim širšemu krogu ljudi in jih navdušili za naše rešitve, za naše predloge in za Novo Slovenijo. Krščanski demokrati in Združenje delavcev verjamemo, da smo delavci in zaposlovalci ekipa, da moramo sodelovati, ne pa se boriti drug proti drugemu. Ne moremo eden brez drugega. V Združenju delavcev Nove Slovenije ne pristajamo na razredni boj. Boj deli in ruši, sodelovanje pa gradi in omogoča rast. Dragi prijatelji, vabim vas, da se s predlogi in tudi sicer po svojih močeh pridružite delovanju Združenja delavcev Nove Slovenije. Pomagajmo ponesti v svet in Slovenijo glas, da je Nova Slovenija stranka tudi malih ljudi, vseh generacij in da je to stranka, ki predlaga dobre rešitve in ki je povezovalna. Srečno!